Dobro jutro. Kavo, pol pa naprej govorim, ker ne moram. Jaz se upravičujem, ampak jaz 15 do 5 ne moram govoriti. Tako da, živjo. Hi, hello, dobro jutro. Ponedeljek je. Nov tedenski vlog pred nami. Good. Zdaj pa v bistvu vzamem stvari in grem. Se vidimo? Ok. Danes sem šla iz službe mal prej kot ponovati in sicer 1 uro, ker sem delala v soboto in sem nabrala 5+ ur, ker dejansko, odkar sem začela pripravništvo, zdaj bo že mal pol leta, odkar sem začela, sploh še nisem štartala nikoli svojim ciklom na dan delam in sem komaj zdržala do 2. Tako da, ko sem prišla domov, sem se samo legla na kavč, zaspala in ura je 10:07. Tako da grem narest, kakor bo šlo. Trenutno pa pišem članek, ki mora iti v objavo, v kratkem. Prinesla sem si tole. Mogoče še to pokažem. Tole je, by the way, moj plan za ta teden. Tem, da tlej kaj prazno vmes delam, tlej je dejanska pauza, vse ostalo imam pa nekaj splaniran, tako da we shall see. Vsaj jaz sem taka, da do ure si moram napisati, da od kdaj do kdaj bom nekaj delala, ker da ga češ. Če si rečem, da bom popoldne pa ne določim točne ure, potem lahko kar pozabimo, da bom kaj naredila. Jaz sem si pač naredila nek idealen plan, vem pa, da bodo odstopanja od tega plana. Računam, da nekje v tretjem tednu tega plana bi lahko že ujela tis, kar sem si zamislila. Grem delat. Mož mi je ukazal, da moram iti na tole njegovo vesoljsko postajo. Jaz imam lepo tle le moj iPadek in vedno prišem tle. Ono pa tole. Kao, da bo meni lažji. Očitno bo na tem sam še ura laufala. Tole me čaka. Pa pa počas potuš. No vidiš, pol je pa gut. Dobro jutro. Nahiter sem se dole šla stoširat. Zgledam tudi temu primerno. Ne vem, če sem to sploh povedala, pa včeraj je bil mož pri zdravniku in ga je moja sestra pobrala, jaz sem bila pa lih 1 uro prej, bi mogla nekaj delati in zaradi slabega počutja sta pelala mene še domov in sem kolo pustila pred kliniko. Upam, da je še tam, z avtobusom grem danes tja in s kolesom nazaj, to je moj plan. Ampak ni še en zapšla včeraj na kolo. No go. Zdaj pa hiter kavo skuham, pol pa nimam prav veliko časa, zaradi tega, ker grem z avtobusom, moram iti še hitreje, kot drugače, tako da, jej. Tlele me čaka naprej moj članek, zaenkrat pa zgledam še takole, ker se moram bolj zrihtati, ker grem na praznovanje enega rojstnega dneva. Mož mi pa nekaj zdajle dela za kosilo, karkoli. Danes sem se tudi kar slabo počutila cel dopoldne, ampak sem nekako zborbala. Zdaj pa že veliko boljš in zdaj pa že un del, kaj si tako. Yes, novim challenge-om naproti, ker imam 3 stvari, velike. Ta teden še za narest. Bo, v redu bo. Imam vse pod kontrolo. Delaš, to ni res. Ampak se trudim, presežem. Kaj mi je možak prinesel? Hvala. Zdravljamo.
vem, kako naj skrajšam. Danes jutri dejansko nisem uspela nič snemati zaradi tega, ker sem včeraj pozno prišla in sem danes rahlo zaspala in sem mogla zjutraj samo iti. Drugač pa, sem že izpod tuše, zdaj le na hitrce pojem malo skira pa malo čokolinota pa eno kavo naredim. Ta sound. Drugač imam pa Elso na obisku, ker baje se hoče sem preseliti. No, to je Elsa. Je pa tukaj tudi Ana, ki se skriva pod kavčem po mojem. Ana? Kje je Ana? Treba bo začeti. Tole imam. Moram pa sem si shranim pa pogledati, kaj še za to končati. Rezultati vem, da so kar pojma, ne vem, kako naj to naredim. Jaz sem tokle stran od tega, da se bom zjokala. Tokle. Ne jokat. Pa daj skremplj, no. Jaz sploh ne vem več, kaj gledam. Čaki, čaki. Kva sem zdaj tle nabila? Kaj je bilo tle odprto? I see what I did there. Trening grem narez, ko tole ni načne. Tole nima smisla. Spet ne bom non zadala. Itak, da nisem šla treningo narediti zaradi tega, ker sem še eno uro sedela zdaj z računalnikom. Jutro, kavico rabim, koliko vsak dan. Spet smo prkali. Kavica. Ne, zdaj s kao hodam okoli, kao je jutro. Ne, ura je 9 zvečer. 9 zvečer, petek je. Včeraj sem prišla iz službe, sva šla takoj v trgovino, pojedla, zaspala na kauču, mož me je zbudil in je rekel, pet prosim v postelj, ker je ura 10. Sem šla se stoširati, zrihtati, nazaj spati in sem spala lepo do zjutraj. In zjutraj, ko sem vstala, sem šla v službo in sem tako, spočila sem se. To je res dobro. In sem prišla domov, spala na kauču in zdaj smo spet tukaj. Ura je 9, nisem še naredila nič. 2 dneva učenja sem vrtla stran. Tem, da sem se veliko tako naučila danes znotraj službe, ker sem šla malo še dol radiologom, malo slike gledati in je bilo res cool. Res sem se veliko naučila ta teden na šihtu. Tukaj? Nisem sploh povedala tega včeraj, ampak včeraj sem oddala članek. Tu misel, da zdaj nimam nič zadelati, se je zmotil. Ne folgam tega plana, ki sem si ga postavila, ampak tako, kot smo rekli na začetku tedna. Pustiš, probaš se držati plana in ko padaš v ritem, je vse skupaj lažje in se dejansko lahko od tega plana držiš. Edina stvar, ki bi jo rada še povedala zdajle, je to, da me je danes malo začel stiskati, zaradi tega, ker sem samo še naslednji teden na kliniki in potem imam študijski dopust, kar pomeni, da se bo treba zelo veliko učiti. Imam še 2 tedna za odkrožek, polje pa že strokovni izpit. In ne vem, kako smo tako hitro prišli na to točko, da je že konc. Ne vem. Preveč govorim, vem, nismo se naslišali. I'm so sorry.
Hi, hello, živijo. Sobota. Mečkam pozen sem začela tole dole snimati, zaradi tega, ker pozen smo vstali, obiske smo imeli, te pa treba v bistvu tole, preden se začnem dejansko učiti pospraviti, ker drugače to ne bo šlo. In odločila sem se, da danes bom pomila okna, tako da dajmo to narediti. Pomijem okna, pa ta prostor pospravim, pa začnemo. Dejansko nam je ratalo vse pospraviti, eno kavo še, pa se moramo usedeti za komp. Jaz sem iskreno malo pozabila na to, da vlogam danes. Opala. Med, da se obe učiva, ona je zasedla moj mest. A imaš ti pivo? Brez alkoholno. Ok. Ona je zasedla moj mest, jaz sem pa zasedla od moža mest. Kaj se danes dogaja? Pišem poročilo. Tole imam za spisat. Mož kuha kosil. Ne! Na internetih moramo dokaj se jo najdeti logo. Čas je za pico. No, se itak ure je že 10 do 6 in tole je basically naš kosil. Ampak ko pride včasih. Odločila sem se, da imam dost in grem trening narediti. Sem si vzela pauzo, sem mislila iti nazaj delati, ampak se to ne bo zgodilo. Ne moram več. Še slušalke in to je to. Sem prišla malo k sebi zdaj, ampak the amount of sweat. Nekaj bojim, da grem spat, ker bo treba jutri skoti ostati. Nedelja in jaz sem malo bolj pozno ostala, kakor sem mislila. Pač ura ni 2 do 5 in pa ura pol 7, kar je tudi ok. Živo. Mi dva zdaj greva, sva bila povabljena na kavo, tako da nadaljujemo pol. Hiter pojem nekaj, ker je ura že 12 in če se začnem učiti, bom lačna čez 1 uro in bom mogla prekiniti. Še za pici moram narediti. Zdaj, ko sem si naredila nek okviren plan za ta mesec, po teh dneh malo razporedila, kako bo tale zadeva šla. Grem pa naprej pisati. Ne bom pa predolg časa govorila zaradi tega, ker mi raste drevo produktivnosti. To je en app za produktivnost, ko meni ful prav pride, tako da grem kar direkt delati. Ja, takole zadeva zgleda. Prestavila sem se sem, še vmes. Sva pa jedla kosilo, ker je mož spekel na žaru. Kar nekaj bo še treba napisati. Trenutno, no, ki je sniška, dodajem dole vse skupaj na pauzo. Ker greva na obisk. Tako da, sedmo zelo hiter, 3-4. Jaz mislim, da za tole zadevo dokončati, bo je to treba malo bolj zgodi vstati. Zdaj grem pa en trening narediti. In to trenutno bolj rabim, kot pa da to dokončam. Dostno. Danes sem prvič delala v jaške. Sicer tehnika ni tam, ki bi mogla biti, ampak me ne bašajo več pluča, kar se mi zdi, da je tako ful. A si videl, koliko časa sem jih? Se grem zrihtati. Čokolino s proteini, pa skir zmešan z vaniljevim pudingom s proteini. Glavno veliko proteinov, I guess. Je nič.
Preden zaključim tale vlog, ne smemo pozabiti dejstvo tedna, ker na Instagramu ste zglasovali, da mora ostati, da mora mož sodelovati, tako da izvoli. Tam nekje do 1980 gor dol so dojenčke operirali brez anestezije, ker so mislili, da dojenčki ne čutijo bolečine. Dokdaj? 1980 gor dol, v isto državo. 1980? 40 let nazaj? Ja. Kakšne travme, model. Ni mi všeč, da smo na ta način zaključili ta teden, ampak ja, še en teden je za mano. Upam, da vam je bil video všeč. Če vam je bil, ga dejte polajkati, dejte se subscribe-ati, če gledate moje videe, pa še niste subscribe-ani. Lahko pa tudi predlagate, share-ate s prijatelji, če mislite, da imate koga, ki bi jim bil ta kanal všeč. To je to, se vidimo drug teden. Veliko učenja me čaka, veliko enih prošenj dobivam za videe, katerih tema je učenje, tako da na to temo se še vidimo. Ne bom več zapravljala vašega časa. Če ste gledali slučajno, da sem, hvala lepa, res mi veliko pomeni. Se ne hecam. Vidimo. Čau.